Z nami je naš član, že od vsega začetka, odkar skoraj imamo društvo, a ne? Gorazd Verbič. Evo, on ima danes temo, jaz držim seveda v svojih rokah list, on pa pravi, vzemite zdravje v svoje roke. To je brošurica, a veste, kratka. Tiste debele knjige so koristne, ampak glejte, Gorazd je rekel, nimam časa, da bi dolgo pisal. Se pravi, tukaj so skripta, ki je podprta s 25 praktičnimi primeri, tako da ne gre zgolj za teoretiziranje, za teoretične smernice, na poti k eni najpomembnejših vrednot, ki je naše zdravje. Država nam vsem želi neizmerno dobro zdravje. Tako skrbijo za nas, da vsi uradniki pokajo po šivi. Vse bi nas popikali, sam da bi bili vsi zdravi. Ampak mislim, da je zdravje vse kaj drugega kot to. A bi ti nam lahko kaj več o tem povedal? Seveda. No pa pejva v to vrednoto zdravje. Prvo, ne. Dokler človek ima vse organe, vse ekstremitete, ne vidi, kaj ima. Vsi pravijo, ja, ko bo imel hišo, ko bo imel bazen, ko bo imel jahto, ko bo imel še vikendico, pa ne vem kaj, takrat bom pa srečen. Ja, mogoče bo vse to nekoč imel, ampak šel bo križ, šla bo kakšna roka, kakšna poškodba in tako naprej. Ta trenutek smo mi zadosti bogati, smo, nam rekel, milijonarji, smo biljonarji, sam da tega žal ne ozavestimo. To se vidi takrat, ko trpimo, ko se začne nekaj v telesu, nek proces, ali to karkoli obraba, ali pa kakšno vnetje. In takrat se spomnimo tistih dni, ki je bilo vse v redu, ki je vse šlo gladko. Je pa tako, v življenju imamo vsi vzpone, padce. Ga ne poznam človeka, tudi tistega, ki je danes najbolj uspešen, da ni šel skozi vse te faze. Ampak skozi te faze gremo zato, da bi prepoznali oba ekstrema. Če bi bila samo svetloba, brez teme ne bi vedeli, kje smo, kaj smo, ne bi bilo teh spoznanj. Tako da tudi napake, ki jih delamo, tudi padci, ki jih imamo, iz vsakega padca se lahko nekaj naučimo, potegnemo v nauk, spoznanje in gremo naprej. Informacija še ni znanje, znanje še ni modrost. Težiti je treba k modrosti. Ko dobimo, ko osvojimo neko modrost na nekem področju, so stvari lažje, vidimo iz vsaj dveh perspektiv, če ne iz večjih. In ko to združimo, vidimo, da je Zemlja kot nek oder, da je naše telo že samo po sebi nek avatar, kaj nam ponujajo zdaj nek digitalni avatar, nek binarni sistem, to je matrica znotraj matrice. Mi smo že tako vpeti na Zemlji, v kar danes celo znanstveniki ugotavljajo in priznavajo in govorijo o tem, da smo na nek način že v virtualnem svetu. Ampak ta virtualnost je tako popolna in to si jo ni izmislil človek. Človeku je dana ta kreatorska sila, iskra najvišjega, kakorkoli kreatorja. In mi kreiramo 24 ur na dan. Vemo, da večino stvari, ki jih delamo, ki jih počnemo, delamo po programih, obnašamo se kot stroj, temu pravimo podzavest. In tistih par procentov imamo svobodne volje, ampak ta podzavest deluje 24 ur na dan. Na vse vpliva, človek gre skozi razvoj, skozi faze, skozi evolucijo, tako biološko, kakor mentalno, kakor čustveno. Vse je ena pot.
Jaz bi mogoče te tle vprašal, ki si rekel dve stvari. Recimo, država želi nad nami popoln nadzor nad gibanjem, zdravjem, skratka nad vsem. Zdaj nam hočejo še ne samo zunanji nadzor, ampak tudi nadzor znotraj, pravijo. Pa me zanima, ali je razlika med psihičnim nadzorom zdravja in fizičnim nadzorom. In če je razlika, kakšne so te razlike? Ja, konec koncev gre za, je treba priti do spoznanja, da si probajo te, ki vodijo hierarhijo, ustvariti monopol, imeti nadzor nad vsako našo celico, nad vsakim organom, celo nad genom. Te testi, kaj so bili drugega, kakor nabiranje genov. Zdaj, kdaj je človek najbolj srečen? Takrat, ko je kreativen. In kreativen je lahko samo, ko je svoboden. Zdaj, kdor hoče biti svoboden, se bi mogel otresti teh programov, ki so nam bili hočeš nočeš vcepljeni. Vsi smo prišli z eno nalogo, vsi smo pomembni, vsak je člen v verigi, vsi sestavljamo celoto. In zdaj, če nek del na drugem koncu te celote nekaj zaboli to celo celoto. Tako da mi komuniciramo non-stop. Non-stop smo v interakciji, lahko si postavimo berlinski zid, kitajski zid, ne vem, kakšne vse mogoče prepreke, kapsule, tunele. Dejstvo je, da veliko bolj pripadamo naravi, kakor pa nekemu sistemu. Sistem je začasen, menja se, vsaka civilizacija doseže vzpon, zlato dobo, padec. Tako da, ne rečem, učenje, znanje, pridobivanje pravega znanja, to je bistvo. Jaz osebno sem bil od nekdaj raziskovalec, pa sem stvari preveril. Največ sem se naučil iz narave in to je, lahko rečem, edino, čemur se poklonim vsak dan. Sama narava. No, ta sistem nam ponuja nek virtualen izhod. Meni se zdi to zelo dolgočasen, neki obljubljajo potovanje na Mars. Jaz ne vem, če je tam res 250 stopinj gor, kakor pravijo, kakor so fiziki, astronomi izmerili. Tako da to znanje se čez čas izkaže, da je bila špekulacija. Tisto pravo znanje so ga pa osvojili, kar jih je tudi vodilo do bistvenih spoznanj, do principov, do naravnih zakonov, ki niso podkupljivi, niso spremenljivi, so večni. In to so bili stari filozofi, pesniki. Tako da vsak deluje na svojem nivoju, recimo tisto, kar je bila 20 let nazaj resnica, znanstveno potrjeno, da se živčen sistem ne obnavlja, da se nevroni ne obnavljajo, to je danes znanstvena laž. 20 let nazaj so vsi trdili. In tisti, ki so tako programirani, tudi zdravniki, tudi alternativci, pač v to ne verjamejo, o tem niti ne razmišljajo in ne dajo niti možnosti, da je to možno. Zakaj to govorim? To govorim iz lastnih primerov. Tam imam v torbi par intervjujev, par člankov, ki so bili objavljeni v zadnjih 5-7 letih. In to so resnične zgodbe, resničnih ljudi, ne neka teoretiziranja. In te ljudi so bili v glavnem odpisani ali pa so jim rekli nemogoče, ne da se. Če naš pristop ta, da nič ne vemo niti, kako telo prebavlja, ne vemo, a celica res tako deluje, kot smo se učili. Če pogledate z elektronskim mikroskopom samo celico, vidite noter strukture, vidite pravilne like, vidite
celoten sistem, vidite cel kozmos noter. Ne? Tako da življenje je povsod okrog nas, gre samo za stopno zavesti, kakšna zavest prežema to življenje. Ne? Jaz sem spoznal ogromen ljudi, ogromen ekspertov, znanstvenikov, zdravnikov, parazitologov, čudovitih ljudi in vzroki za vse bolezni so bili pojasnjeni. Ne? Res pa je, da je večina teh ljudi imela probleme, vsi so se mogli prebiti skozi, ampak oni so ostali za resnico in ta resnica še danes odmeva po knjigah v njih. Tako da stvari niso take, kakor se zdi, kakor so nas učili, vse je treba vzeti za rezervo. Ne? Tako da... Lej, Gorazd, a veste, kaj vam bom povedal? Gorazd je prinesel za društvo, ja, pokaži. Ja, dajva to rešiti. Lejte, on je prinesel za naše člane, ki bi vas zanimalo, je prinesel, vzemite zdravje v svoje roke, evo, knjižico, za vse tiste, ki bi vas zanimali, jo dobite tukaj, a ne? Zaželena je kakšna donacija za tole knjižico, ko jo boste prevzeli. Hvala lepa. Drugače bi pa jaz vprašal, komu je pravzaprav skripta namenjena? Aha, tehle 20 skript sem prinesel in to podarjam društvu in naj grejo v roke prvim 20 naslednjim članom in vi donirate društvu, kolikor želite, kolikor so vaše sposobnosti. Se pa bi bilo fajn nekaj vprašati. Jaz sem hvaležen temu društvu, zakaj? Zato, ker sem spoznal, da podpira kreativnost v človeku. In če samo pogledamo, kaj se zadnji 2 leti dogajalo, da smo rabili neke papirje, pa neke teste, pa da smo lahko prehajali med občinami, pa potovali. Vedno več ljudi se prebuja, vidijo, s kakšnimi neresnicami so bili obkroženi in to je bilo eno veliko mentalno, psihično nasilje in ta vojna obstaja. Treba se je zaščititi, prepoznati laži, jih preverjati, vsak lahko preveri. Danes informacije je zadosti na internetu, v časopisih, malo preverite, kaj so trdili 2 leti nazaj, pa pol leta nazaj. Kamor veter piha, to je bilo vse res, da so se pripravljali leta in leta, desetletja, pravzaprav celo stoletja, pa tisočletja na prevzem oziroma na nadvlado nad človekom, ki je za mene kreativno bitje, multidimenzionalno, nismo samo ta fizična telesa. Zdaj, z besedami, ki opisujejo fizični svet, mi ne moremo teh dimenzij opisati. Lahko jih pa spoznamo, lahko jih začutimo. In recimo, danes imamo razvite naprave. Da se meriti od A do Ž, ampak to je samo tisto, kar je fizično. Ne da se meriti kvalitete razvitosti srca. Tudi jaz kot bioterapeut, vsi mislijo, ja, ti moraš imeti pa ne vem, kakšen kvant energije. Jaz pravim, ja, kvant je pomemben, ampak ne toliko, kvaliteta je pomembna. In te kvalitete nobena aparatura ne more meriti. Nismo še tam. Tako da mogoče bo to nekoč možno, ampak verjetno mi tega še ne bomo dočakali. In v tem času probajo držati v kalupu, na vajetih ta naš potencial, ki je neizmeren. Tako da jaz sem prebral nekje, da vsak dan beremo o nekih novih boleznih na tem svetu in baje je bolezni, ko bereš že samo v zakonu o nalezljivih boleznih, bereš ne vem kaj vse, 100 in več latinskih, poslovenjenih, angleških, vsak dan se neke novi izrazi prihaja. Koliko je v resnici bolezni?
V resnici gre za proces. Imam eno knjižico, sem naletel slučajno na njo, sem jo kupil 2 leti nazaj, kjer zdravnik piše, da virusi, bakterije, glivice sodelujejo v procesu rasti tkiv. In imajo določeno funkcijo. In ta funkcija je obnavljanje, je reparacija, je neko nadomestilo, neka kompenzacija. In vse, kar mi delamo v življenju, delamo zato, da najdemo balans. Jemo takrat, ko smo lačni, ne takrat, ko smo siti. Na WC gremo takrat, ko nas pritisne. Ne moramo iti lačni kakati in tako naprej. Tako da bistvo zdravja je v balansu, najti balans. In najhitreje ga bomo našli v naravi, ob soncu, ob vodi. Sam že več kot 20 let ne gledam televizije. Me ne zanima, sem pa tja, če jo kje vidim v lokalu ali pa pri prijatelju ali pa ne vem, v hotelu. Ok, pogledam pol urce, rečem, zadost imam. Boljše mi je iti za 10 minut na sprehod, imam več od tega, kakor pa, da vidim te informacije, ki so zanimive, ampak to je pa tudi vse. Resnice je pa zelo malo tam nota. Tako da, Če bi zreduciral bolezni, se pravi, da je zdaj v bistvu samo ali ravnovesje ali pa disharmonija. To sem razumel. Glejte, pristop do bolezni je napačen. Nas so učili, bolezen je nekaj strašnega. Vročina ni bolezen. Vročina je updating, posodabljanje telesa. In če ima posameznik enkrat na leto, 2-krat na leto, 3-krat na leto, da ima vročino za kakšen dan, 2, to pomeni, da se telo čisti, da nekaj daje ven, da bi rad nekaj šel nivo višji. In če pogledamo, kot otroci, vsi smo padli 100-krat ali pa 1000-krat, predno smo se naučili hoditi. Noben od nas ni rekel, to je pretežko, to se ne da. Ampak otrok, ki se rodi do 1. leta, pa še malček naprej, ne ve, kaj je mogoče, kaj je nemogoče. In telo ima neverjetno inteligenco. Noben stroj, noben avto ne more samega sebe popravljati. Naše telo to dela praktično 24 ur na dan. Mi moramo poiskati pogoje, kjer so tisti pogoji, ki zaustavljajo procese obnove, pa kaj narediti. Znanje je ogromen. Je pa tukaj tudi potreben kritičen um. Ne da kritiziramo, ne v tem smislu, ampak brez kritičnega uma ne bomo daleč prišli. Če bomo ponavljali eno in isto napako 10-krat, 15-krat, 20-krat, pa ne bomo razmislili, zakaj se nam to dogaja, ta šola še za nas ni zaključena. Treba je ta razred končati in ko je ta razred zaključen, gremo naprej na nek drug nivo. Tako kot bili smo v 1. razredu, enkrat, ko smo v 5. razredu, 6., 7., 8., ne gremo več nazaj v 1. razred. Tam nimamo več kaj iskati. Moj sin je star 32 let, jaz sem star 61. In on 10-krat več jamra, da ga nekaj boli, prav, fotor, skozi me nekaj boli. Pa si pa, kako telo kar skozi nekaj boli, poglej mene, pa sem enkrat več od tebe starejši. Zdaj, moje vprašanje v tej navezi, pa mladi imajo vsi take probleme. Zdaj je to psihičnega izvora, fizičnega, ne vem, ampak ali je bolečina bolezen? Ne, daleč od tega. Bolečina je alarm. Na nekaj nas opozarja, da moramo narediti eno spremembo. In bolečina je v bistvu pozitivna, je tako kot kamera ali pa senzor. Mi smo danes v tej dobi obsedeni s kamerami pred kriminalom, pa da ne bo kdo ulomil, pa kaj naredil, pa pod pretvezo boj proti Mi smo 24 ur na nek način, rečemo temu, spremljani. Vsaka informacija, ki jo izrazimo, vsaka misel, ki jo damo ven, gre nekam se zapiše, ali pa je nek zapisana, pa se je samo odvrtela. In
če si tako predstavljamo, da smo pravzaprav skozi opazovani. V tem trenutku so neka bitja v prostoru, grejo mimo nas, so na drugi frekvenci, mi jih ne vidimo, niti jih ne zanimamo, niti oni nas ne motijo. Ampak marsikatero bitje ima pogled v nas in človek bi mogel stremeti k temu, da je pošten, da išče znanje, pravo znanje, da se nadgrajuje, ker edina stalnica v življenju je sprememba, tako da tudi bolečina. Treba jo je sprejeti. Tisti trenutek, ki se pojavi. Pa razmisliti, zakaj nas nekaj boli. Recimo, en primer iz prakse, mislim, to je splošen primer, ki se vsak 10. me vpraša, koliko časa bo pa zdaj ta terapija držala. Ko sva rešila nek problem, zaradi katerega je prišel, ali bila to bolečina v križu, kolenu, rami, glavi, koliko časa bo pa zdaj to trajalo. Jaz ne vem. Odkrit povedan ne vem, kaj vi delate doma. Nisem policaj, nisem sodnik, ne rabim biti. Če se boste z glavo vzeti toliko, vas bo jutri bolela, pa boste lahko naslednji teden spet prišli na terapijo. Če boste pretiravali v športu, pa bo spet prišli do poškodbe mišic, pa sklepov, se boste oglasili. Vi morate sebe poslušati. In tako je, dostikrat me vprašajo ljudje tudi glede hrane, prehranjevanja. Jejte tisto, kar vam paše. Ne jesti tistega, kar prijateljica je, ali pa prijatelj, to je pa toliko zdravo, moraš to, daj probi in tako lepo požeramo tisto. Telo pove, kdaj rab grenko, kdaj rab kislo, kdaj rab sladko, kdaj rab slano, kdaj rab maščobo. In sebe bi morali v prvi vrsti poslušati, ne nutricionistov, ne se poinformirati, kaj je kaj, kam kaj spada, ampak potem si neko svojo sliko ustvariti, pa svoja pravila, ker noben posameznik ni isti, ni identičen. Ali te smemo vprašati, glede na to, da si povedal, da moramo sebe poslušati, ampak glej, danes ljudje poslušajo televizijo, poslušajo zakone, poslušajo svojega partnerja, poslušajo vse drugo, poslušajo pa med drugim, kar se zdravja tiče, največ zdravnika. Kaj naredi zdravnik? Kakor jaz vem, zdravnik da diagnozo. Diagnoza je lahko za nekoga tista informacija, ki ga sesuje, če je negativna, ali ne vem, pozitivna, se vseeno, ali ga pa odreši. Zdaj, imate raka, nimate raka. Kaj je diagnoza? Je prognoza ali kaj? Da bi nam lahko o tem povedal? No, z lahkoto. Vedno probam izhajati iz sebe, iz svojih izkušenj, iz svojih spoznanj in bom tudi čisto odkrito rekel, jaz imam zdaj v tem trenutku rakaste celice v sebi. 10.000, mogoče 100.000. Ampak kaj je to proti 70 bilijonom? To je 0,0000001%. Ja, ko se spočijem, bo telo vedelo, kaj ima za narediti, te rakaste celice odplaknili in je stvar zaključena. To je moč imunskega sistema. Nažalost, zdravniki so bili naučeni, da morajo na nek način malček prestrašijo pacienta, potem mu pokažejo statistiko, ja, lejte, pri 50 letih ima pa vsak drugi, tretji to in to. Vas bo isto čakali to, ja, čudno, še niste imeli operacije. Aha. Se pravi, to je že neko napačno, negativno programiranje, v bistvu je zelo destruktivno, ker glede na to, da so avtoritete, da je bil zdravnik vele spoštovan poklic, poleg duhovnikov, pravnikov v preteklosti, še zmeraj ljudje spoštujejo zdravnike, imajo nek strah do njih. In recimo ena od največjih traparij za moje pojme je, ko kakšen zdravnik stare šole še danes trdi, ali pa tudi kakšni drugi, da mora otrok pojesti 100 kil svinarije, kolikor je težek, predno gre v prvi razred. To so traparije.
Jaz sem sam v parazitologijo zelo globok se spustil, raziskal, se družil s parazitologi. In kje je problem? Problem je v tem, če bo otrok pojedel nekega jajčice, mrtljaja, trakulje, gliste. Ja, bo trebušček bolel, bo driska, bo to, ampak če bo šlo to v kri, bo s krvjo potoval kamorkoli. In bo šlo na možgane, kjer je opna poškodovana, bo šlo na srce, bo šlo na jetro, lahko tudi na sklep in se bo tam probala razrastati. In otrok tega ne rabi. Mi se inficiramo tekom dneva po parkrat, zdaj, če ne pazimo na higieno, če damo prste v usta, če je hrana kontaminirana, se pač toliko in toliko večkrat. In telo se bori do neke stopnje. Potem pa, ko je preveč infekcij, preveč teh upadov v naše telo, pa neka bojna linija popusti ali pa gre reševati na drug konc in se tam nekaj infiltrira v nas. Zdaj, tudi glede parazitov, bakterij, virusov, moram povedati, da so mnogi prišli do spoznanj, jaz se z njimi strinjam, sem zelo podobnega mnenja, da oni sodelujejo v celotni evoluciji Zemlje. Mi se ne moramo znebiti vseh bakterij, vseh virusov, vseh parazitov, nemogoče. Lahko pa delamo na preventivi, pa pazimo, da jih dobesedno ne vnašamo v velikih količinah. Ker vsi imamo sem pa tja šibkejši imunski sistem, ali pa smo bolj dovzetni, telo se ne more boriti in takrat oni navalijo. Ampak še ena pomembna zadeva je tukaj, ki bi jo rad dodal, je namreč to, da vse te kulture, ki v nas prodrejo, pa delajo infekcije, bolezni, vse te kulture so povezane z našimi mentalnimi stavi, pa čustvenimi. Ko človek samega sebe začne spreminjati, prepoznavati višji nivo resnice, takrat tudi njim onemogoča, da delajo takšno in takšno škodo. Ker što se v tem? Mi imamo zdaj v tem trenutku toliko in toliko bakterij, toliko in toliko virusov, vse. Ne glede na sorto. Dokler telo to lahko regulira, pa ima pod kontrolo, smo mi zdravi. Kaj pa je škoda, ki jo povzročajo taka, pa je naš imunski sistem tukaj, takrat se pa začnemo starati, začnemo prihajati do bolečin, prihajati do razvoja bolezni. To je naraven proces. Ampak dejstvo je, da vsi te mikrobi, mikroorganizmi, bakterije, glivice, mi jih danes ločimo na pozitivne, pa na negativne. Ja, v črevju so pozitivni, v možganih nimajo funkcije, ali pa v očesu, ali pa v ušesu. Namreč, to govorim iz svojih izkušenj. 10 let nazaj približno sem bil sam inficiran na polno, imel sem frekvenco parazitov skoraj v vseh organih, 3/4 organih, v ušesu, v očesu, v ščitnici, na malih možganih, v hrbtenjači, tako da sem bil potencialen kandidat za multiplo sklerozo, za raka, za kjerokoli vrsto bolezni, kjerkoli. Meni so ta imena bolezni, so mi nekako za rezervo, jemljem vse. In kako sem to opazil? Opazil sem, da sem pol leta bil, kada bi bil na 30% energije. In sem rekel, nekaj se dogaja z mano. In jaz sem samega sebe slepil, sem rekel, pa saj že 10 let sem bioterapeut, meni se ne more nič zgoditi, sem zaščiten, takoj sem dobil tisto brco v rit. In to je bil dodaten motiv, da sem šel v raziskovanje, v nulo in potegnil ven to resnico. In Zemlja je tako ustvarjena, da ko neko bitje propade, ga nižja bitja ga razgradijo. Gre za reciklažo. Človek lahko samo posnema. Danes imamo reciklažo kartona, reciklažo gume, reciklažo plastike, ne vem kaj vse. Mi smo tudi v končni fazi, ko fizično umremo, nas nekaj reciklira. In to je naravni mehanizem, ki ga je treba sprejeti
Ampak zakaj bi bil človek recikliran pri 30, 40, 50, 100 let bi lahko komod dočakali, če bi se malo pazili, če bi lovili to razmerje, ta balans ohranjali. Ne? Gorazd, preden zaključiva, ker čas teče, 2 vprašanje. Nimaš občutka, da si pa ure govoril? Ne, nimam. Pa tako vidiš, si se branil. A veš, kaj padeš not, je tako lepo deliti svoje znanje, sebe, svoje srce, svoje spoznanje. A obljubiš, da boš še kdaj? Obljubim, ampak takrat bom tudi pripravljen, danes nisem imel nobenega govora. Super, enostavno mi ni šlo. Super. Glej, neki naših članov, ki te zdaj gledajo, je mene že prosilo za tvoj telefon, ali si ti dosegljiv telefonsko, ali si dosegljiv po mailu, ali kako si dosegljiv. Sem že 20 let imam eno in isto številko. Prosim, če poveš. Ja. 040 395 944. Se pravi, Gorazd Verbič, pa še enkrat poveš številko, da si bodo zapisali. 040 395 944. Ok, hvala lepa. Za drugo vprašanje, ki pa je, pa mene zanima, ker se tudi s podobnimi stvarmi sem se srečeval v svojem življenju, vendar ne pri sebi, pač pa v borbi z medicino, s pravom, življenjem, z borbo za življenja 30 let in več, ampak pustimo to. Mene zanima, za zaključno besedo, kako lahko recikliramo to pandemijo, ki to ni. Če bi zadostna masa ljudi resnično želela ven iz tega izstopiti, je bistvo, da se povezujejo podobno misleči. In zadeva bi se lahko rešila v 2 tednih. Ampak glede na to, da je kot se prikazuje, pa se dajmo izraziti statistično, ne? Da je 80-90% laži ali pa pol resnic. To pomeni, da statistično ta zadeva ne obstaja v taki obliki, kot jo prikazujejo, ampak mi smo to idejo sprejeli kot človeštvo in se bojimo tega. Stvar je rešena lahko v 2 tednih, če bi bil to resnični interes, ampak nekomu je v interesu imeti celotno nadvlado, monopol nad vsako celico, nad vsakim organom. Zato se gre. Za nadzor. Tako da treba je še nekaj razumeti. Temne sile obstajajo, destruktivne sile obstajajo, ne? Tudi one imajo svojo funkcijo, ampak po naravnem zakonu, če nekaj nisi skreiral sam, nimaš pravice uničevati. Šele takrat, ko se kreator odloči, tole je izpolnil svojo funkcijo, čas je, da to gre, takrat pa uničite. Tako da to nasilje je veliko, mentalno, psihično nasilje, vse raste eksponentno, razvoj raste eksponentno in očitno je ta civilizacija na robu, ko se bo mogla odločiti, katero pot bo šla. Tako da jaz bi z veseljem še enkrat poudaril, včlanite se v to društvo, ne čakati na jesen, ker so že spomlad razni preroki napovedali, kaj bo jesen in kako bo. Včlanite se čim prej v društvo, najdli boste podobno misleče ljudi tukaj, organizirajo se pikniki, tisti, ki vam bojo všeč, se boste z njimi spoprijateljili, navezali kontakte, tisti, ki ne, mogoče kdaj drugič. Tako da dobrodošli vsi, plus kakšna donacija za društvo, ker je to vse na bazi prostovoljstva, so dobrodošle. Tako da podprite drugega, podprite sebi podobne misleče, pa tiste, ki težijo k resnici. Ja, jaz bi se ti na tem mestu rad za te izvrstne napotke, predvsem povezovanje istomislečih, čim več in čim hitreje, ne zadnji moment, ne kampansko, ne zadnjo sekundo,
zdaj pa že voda v grlu teče, aha, zdaj pa tam nek Belis ali pa ne vem, Anica, tetica, betica, pa se priključimo tja. Jaz vam povem nekaj, V mojem srcu so rešitve, za katere vem samo jaz. Ampak, ko enkrat rešitev dam ven, je to rešitev. Jaz ne dajem ven načrta za rešitev. Ampak jaz rešitev imam. Jaz samo čakam, kaj se bo zgodilo. Ampak takrat, ko bo to potrebno, marsikdo mi reče, ja, pa ste rekli, pa bojo, ne vem, en dokument, pa bo drug dokument, pa bo tretji dokument. Ja, ampak zdaj delati dokument je nesmiselno. Vprašanje, kakšno strategijo bojo zdaj ubrali. Po moji oceni nas imajo najprej namen finančno izžeti, potem pride psihološko, psihofizično, fizično. To se že dogaja s kaznimi, tudi povišujejo kazni, kaznujejo na vsakem koraku. Naj vas ne bo strah, to je najmočnejše orožje tudi za zdravilo, zato smo tukaj društvo za srečno življenje, da si skupaj pomagamo in gremo skupaj skozi te težke trenutke, jaz temu pravim kar biovojna, psihološka vojna, fizična vojna, zaposlitvena vojna, imenujte jo, kakor jo hočete, na vseh nivojih. In bolj, ko se bomo povezovali, lažje bomo šli čez to. Še nekaj bi dodal. Izvoli. Mislim, da obstaja samo ena borba in to je borba s samim seboj. Koncept dualizma to zelo dobro da uvid, da so v nas in temne sile in svetle sile. In mi samo odreagiramo na tisto, kar nam ta okolica govori, da razvijati tisto pozitivno plat vse, to je rešitev. Vsi pa delamo napake, vsi se moramo upravičiti prej ali slej za te napake, pa iti naprej. Oprosti za vse moje napake. Vsi jih imamo, jaz jih imam še zmeri. Oprostite za vse moje napake, dragi člani. Pa moje tudi. In vsi tukaj, nobody is perfect except you and me, and I am sometimes wondering about you. Okay.